Predstavljam vam komplet rezalnih šablon Cvetoči Božič, v katerem je 10 rezalnih šablon, s katerimi dobimo 16 izrezov. Komplet je popolnoma uporaben samostojno. Lepo pa se dopolnjujejo s kompletom štampilk, pri katerih se največja dva cvetova popolnoma ujemata, s pomočjo drugih pa lahko ustvarjamo zanimive kombinacije. Pred in po praznikih pa lahko cvetje in listje uporabljamo tudi za druge priložnosti.